Cvetlice male Ide. Tako, povedal vama bom zgodbo o dekliču po imenu Ida. O Idi in njenih cvetlicah. To je 16. Odlično. Za danes sva pouk končala. Počakajte, Karel, še svoje cvetlice vam moram pokazati. Boš že spala, Sofija? O, in ti, Tim, kako ti gre? O, ne, kaj se je zgodilo z njimi? Torej, povejte, kaj ste deklico učili danes? O, seštevala sva in črkovala. Dobro, dobro. Te reči so pomembne. Pa nekaj pravljic sem ji prebral. Spet ste jo trapili s temi oslarijami. Zakaj? Kdaj katero preberite, pa boste ugotovili. To so same neumnosti. Moje cvetlice, nekaj se jim je pripetilo. No, mrtve so, mar ne? Ja, kaj pa si pričakovala? Slej ko prej vsaka umre. Ne poslušaj ga. Niso mrtve, samo, utrujene so. Pa veš zakaj, Ida? Tele rožice so bile sinoči na plesu. Nič čudnega torej, da so videti izčrpane. A cvetlice ne znajo plesati. Seveda znajo. Ko se znoči in ko si spimo, pridejo in skačejo naokoli. Skoraj vsako noč preplešejo. Res? Kje pa plešejo? Se poznaš grad na tisti strani mestnih vrat, kjer kralj preživlja poletja in pred katerim je čudovit vrt poln cvetlic? Seveda ga poznam. Včeraj sem bila tam. A drevesa so bila gola in niti ene same cvetlice nisem videla. Tako je? Kje pa so vse? V gradu. Tam tudi plešejo. Ko se kralj z dvorom čez zimo preseli v mesto, jo cvetlice prav na hitro z vrta popihajo v grad. In kako vesele so bile. Kako čudovita melodija. Očarljiva, a malce preveč umirjena in prepočasna. O, utihni že. Poskušava uživati. To je glasba. O, pa kaj še? Takoj prenehajte in spremenite glasbo. Ste razumeli? Tako, je že bolje. In tako preplešajo vso noč? Seveda. Paziti se morajo le starega strežaja, ki sem ter tja obhodi grad. V hrbtu, kosteh in sklepih me vse boli, mi vse poklja in vse rožlja. Kaj je to? Čudno. Čudno, ja, prečudno. Kaj sem mislil, da... No, lepa reč. Zdaj se mi pa še umrači. No, Karel. Mar jo spet trapite s svojimi neumnimi nazori. Plešoče cvetlice. Nazori so res? A kdo lahko trdi, da so neumni? Saj jasno kot beli dan.
mar ne? To lahko vendarle vsakdo uvidi. Na sprehod grem. No, Ida, tudi jaz moram oditi. Ne pozabi narediti domače naloge. Jutri zjutraj se vidiva. Nasvidenje jutri, Karel. Žal mi je, Zofija. A nocoj boš morala spati drugje. Cvetlice potrebujejo posteljo. Tako. Tako, mar ni tako bolje? Tudi čaj sem prinesla, da si hitreje opomorete. Lahko noč. In če greste nocoj spet plesat, se ne vrtite do onemoglosti kot si noči, velja? Tisto noč mala Ida ni mogla zaspati. V glavi so ji odzvanjale besede njenega učitelja o plesočih cvetlicah. Slednjič pa jo je vendarle premagal spanec. Kaj je to? Pridite, sploh pa vi, pridite in se zavrtite. Čudovita kot vselej. Kaj se dogaja? Ples! Zakaj me ni nihče povabil? Z veseljem vas povabim, madam. Smem prositi za ples? Ne, ne smete. Ne smete. Proč vse, kar vas je. Upala sem, da mi bo na pomoč priskočil gospod. Žal mi je, mar mi nismo dovolj dobre? Čemu se mi dobrikate? Zato, ker si nam prijazno odstopila svojo posteljo. Hvaležne smo ti, a vedi, da ne bomo več prav dolgo živele. Jutri nas ne bo več. Nisem vedela. Kako žalostno. Lepo prosim, reci mali Idi, naj nas jutri pokoplje na vrtu. Tako se bomo na pomlad spet prebudile. In takrat bomo veliko lepše. Seveda ji bom naročila. Zdaj pa zaplešimo! Glasba pa je tukaj živahna. Kaj ne? Naravnost obupna. Kaj ni čudovito. Pozdravljene, dame. Čas je za ples. Izpusti me ti, Pavliha. Saj znate plesati. Dobro veste, da znate. Naslednja. Vsi na ples. Hej ti, nekaj bi mi morala naročiti. Mala Ida se je začela spraševati, če se ji ni vsele sanjalo. Potem pa je ugotovila, da to niso bile sanje. Niti najmanj. Da
Danes vas pokopljam na vrtu, da boste spomladi spet zrasle, lepše kot kdajkoli. Kaj pa počneta? Cvetlice pokopavava, da bodo pozneje spet oživele. Pokopavata jih, da bi spet oživele? Pokoplji jih, kolikor hočeš, nikoli ne bodo spet oživele. Deklice neumno. Ne poslušaj ga. Čez čas boš spoznala, da se pošteno moti. Izkazalo se je, da se je svetnik res motil. Ida je opazovala cvetlice, ki so se vračale leto za letom. In res so bile vsakič še lepše.